Tanja, če te ne bi poznali, bi mislili, da se vodilno v svetovnem pokalu, ki gre na svetovno prvenstvo, zelo sekira, kaj bo tam. Ampak Tanja pa gre dirkat in upa na najboljše, ne? Ja, kar točno tako, ja. Res, da sem vodilna, res, da imam že veliko dobrih rezultatov letošnjo sezono za sabo. In mogoče prav iz tega razloga, ker sem že ekstra zadovoljna s sezono grem. Vsaj poskušam iti čim bolj neobremenjeno dol v Afriko, računati na čim boljši dan in odlične rezultate. Kot eno tako trening dirko za tisto končno grozljivko, srhljivko, ki si nam je pripravila za Hafjal, ne? Ja, tam bo tudi še borba. Saj vsako tekmo za svetovni pokal se zavedam, da je treba odpeljati. Kad se zagre sam šestih, je tako, da nisi bilo skoraj mogoče dovoljšne prednosti pridobiti prej, da bi bilo karkoli že zagotovljeno, tako da svetovno prvenstvo in pa še zaključek za svetovni pokal sta sigurno zdaj dve pomembni dirki, kjer imam visoke cilje. Kolikokrat si zdaj že bila v Južni Afriki na dirkah? Dvakrat na svetovnem pokalu, na istem prizorišču, kot bo letos svetovno prvenstvo, ter udeležila sem se še Cape Epica leta 2010. Ta proga za kros v Pietermaritzburgu je kar zelo glasna, ampak mislim, vse imajo nekaj težav s to progo, ne? Ti seveda nič več kot druge, ne? Sem jih imela kar precej v prejšnjih letih, ampak glede na moj tehničen napredek se že prav veselim, da se ponovno soočim s to progo in računam na to, da bo težav čim manj. Videli smo, da si bila med pripravami za svetovno prvenstvo kar nekaj na enduro kolesu, tudi letela visoko in daleč, se pravi, delaš še premike v glavi in v svoji tehniki, ne? Ja, saj trudim se napredovati, saj zavedam se, da nikoli pač se popolno ne osvoji veščin mountain bike, ampak vedno se da iskati še naprej, se da še napredovati, tako da ja, tine me naštimo in sem skočila tisti gap na Javorniku, ampak vsekakor so bili dobri občutki, grem ti skok še večkrat z veseljem skočiti in trudim se napredovati kakorkoli, kjerkoli, enduro kolo mi pa pri tem zagotovo zelo pomaga. Še lani si bila na štartu na svetovnem prvenstvu ena izmed tekmovalk. Letos si tista, ki se te tekmice bojijo, ne? Ja, in prav je tako. Potem pa srečno, navijali bomo zate. Evo, najlepša hvala. Blaža, to je še ena tvoja viharna sezona s prebliski in sigurno tudi dosežki, s katerimi nisi bila zadovoljna. Katere so tiste uvrstitve sezone, zaradi katerih veš, da si na pravi poti in si samozavestna pred svetovnim prvenstvom? Ja, lahko bi izpostavila dve dirke. To je državno prvenstvo, kjer sem premagala Tanjo, ki je vodilna v svetovnem pokalu, evropska prvakinja, prva na UCI lestvici tu. In dirka na Cipru, kjer sem pa premagala Marianne Vos, kot vemo, najboljša v cestnem kolesarstvu. Te dirki sta res nekako zelo svetle točke sezone, glede na to, da je nekako ostalo, pa ni šlo po mojem planu. Ampak kot rečeno, čaka me zdaj najpomembnejša dirka v sezoni in pripravljena sem dobro, tako da grem optimistično na dirko. Tudi v svetovnem pokalu je bilo kaj takega, da si lahko zadovoljna, ne? Tudi ta 9 mez Andore ni slab, ampak imam kar velika, večja pričakovanja od tega. Podobno vprašanje kot za Tanjo. Zoprna je ta proga v Južni Afriki, zlasti za punce. Bila si še na dodatnem tehničnem treningu in samozavest je? Ja, vadila sem tehniko z gospodom Goradom Stržišarjem, šlo mi je, rekel je, da mi gre dobro, tako da tudi sem te skakalnice skakala, pa mi je šlo tudi res dobro, nimam nekega tak velikega strahu več, ampak v Afriki me pa skrbi edino malo, če bo dež. V suhem mi je proga všeč, sem jo že izvozila, tako da v suhem se veselim. Problem je pa malo mokro, ampak to bo za vse enak. Bomo videli, kakšen bo.
Hvala lepa. Iskali bomo 2 dresa modro-zelena tamle v gruči in navijali. Hvala. Grega, druga resna sezona v gorskem kolesarstvu in drug nastop na svetovnem prvenstvu je pred tabo. Ni veliko takih karier v športu, kaj misliš ti? Ja, res. Se mi je zelo hitro poklopilo vse skupaj. Zelo sem vesel za Južno Afriko. Vem, da bo težko. Potrudil sem, koliko se bo dalo. Imam pa tudi zastavljen cilj 10. Kaj več veš kot lani pred nastopom na svetovnem prvenstvu v Leogagu? Ja, zdi se mi, da sem na tehniki kar dobro napredoval. Zadnje dni sem tudi posvečal treninge, bolj tehniki. Kondicijsko sem dobro pripravljen. Tako da, če se bo vse srečno izteklo, se mi bodo tudi cilji izpolnili. Večino tekmecev verjetno poznaš svetovnega pokala, ampak na svetovnem prvenstvu se iz kakšnih reprezentanc pojavijo še nova imena, ne? Ja, res je. Vedno moraš pričakovati kakšne nove. Upam, da jih bo čim manj in da bo dobra uvrstitev, da bom zadovoljen z rezultatom. Se pravi, cilj 20, želja 10. Tako je, res je. Srečno! Hvala.